Jo, folk, zdaj pa res že dolgo nisem snimala in ker grem lih v Oslo, sem rekla, zakaj ne bi malo vlogala, da vidite, kaj mi bo dogajalo. Tako da jaz vas bom vzela sabo, če hočete gledati, glejte, če ne se pa spelte. Boste verjeli, koga peljemo zraven še na Dunaj. To je noro. Samo pogledajte to. Samo pogledajte to. Ali je to Nate's marketing? Ali je to Nate's marketing? Ja, to je Nate's marketing. Wow, Nate, kam pa ti potuješ? Evo, jaz gre poješta na Dunaj, pol naprej, pa ne bo še presnečen, je? Surprise, surprise, bitches! Evo, jaz sem prišla zdaj na Dunaj, rabo smo ene 3 urce pa pol iz Ljubljane do sem. Nate smo vrgli ven, kar gre na vlak. Mi pa zdaj čakamo letalo, jaz sem res tako najbolj nahajpena, da grem lahko spet nekam, tako da mi čakam, da prijem tja, da se bojo stvari začele malo dogajati, da se končno spet usedem na letalo, ker že od februarja nisem nikjer bila, tako da can't wait. Zdaj sem pred letalom in jaz ne vem, če sem zdaj s tako majhnim letalom letela, ampak bomo videli. Evo, jaz sem zdaj na letalo in letalo glih ni največje, ne pa zdaj najbolj mejhen. Je še pa toplo živce, ki so nas sedežno dal čist po celom letalo. Jaz sem mislila, da se mi bo zmešal. Hvala Bogu, da sem zraven okna, to je dober. Drugač pa do Osla imamo 2 urci. Jaz upam, da bo dober let, pa se pa vidimo tam. Bolj zdaj vam sploh ne govorim, koliko je bil slab let, res. Toliko smo se tresali, jaz sem mislila, da bomo 10-krat strmoglavali, ampak dobro, na koncu je bilo vse good. Jaz sem vmes mislila, da bom pilotu tudi jaz skočila, da mu pomagam, ampak ok, smo živi, zdravi. Jaz pa zdaj smo pa rentakarjo, smo vzeli avto, pogimo pa do hotela, pa vam pokažem hotel, po mojem bo kar lušten. Drugač pa folk za 5, mi gremo. In sem pa ste, koliko je prtlage. Pač, kva, 4 kufre imamo za 5 dni. Ne bom komentirala sploh. Zdaj smo končno prišli v hotel. Hotel zgleda kar dober. Gremo zdaj do sob. Mogoče bomo nadel kakšne upgrade, tako da bomo videli. Gremo zdaj sobe pogledati. Sobe smo dobili, zdaj gremo pa malo po centru, gremo jest, ker jaz pa Maša sva lačne. No, še enkrat se dovrdi. Wow, kako lepo. Moram reči, da centar je pa kar lep. Imajo ful enih firmiranih trgovin, pa so res, res mejhne. Ampak boljš to, kakor nič. Ko folka je pa tudi kar dost, pa dost protestov pa tega. Ampak ja, pretty dope, vam bom zdaj malo pokazala. Zdaj si je pa Maša zaželila, da greva nekam ob vodo, pa v en park. Park je tukaj, to gre vidite, ker bi se ona rada slikala, ker imam novo oblekco, a ne? In jo mora cel Instagram videti, tudi da iščeva spote za slikati. Tako da, če koga je zanima, kako so bojo slikce nastale, lej tukaj le bo tag
in lahko greš te pogledat. Zdajle se je hodila naša Maša slikati, no, vse sem te tudi jaz, ampak bo je to opera, sicer jaz nisem zihar, ampak vzamo Mašo za besedo, tako da, če ni opera, se je Maša zlagala, tako da morate njo napadati. Smo ugotovili, da je opera, tako da, bravo Maša! Pozabila sem vam povedati, da smo šli jest, ampak bi že zmanjkali. Lahko vam obrazne kružnice pokažem. Evo ga. To pomeni, da je bilo dober. Po kosilu pa itak valjda, da pa še spa, pa ste tu. Bazenček, tale imamo savne, tako da gremo malo na relax, easy. Pa se slišimo zvečer. Po spaju sva šli z Mašo v sobo in sva malo zadrimali. Zdajle sva se zbudile in ura je 21:10. Tako da, to je to današnjega dneva v Oslu. Če vam je bil video všeč, pač lajkite, subscribite. Bom pa še ostale dni vlogala. Ne bomo videli, kaj bomo kaj počeli. Tako da, hvala, ker ste gledali. Se vidimo, pa uživite. Ajde.